Janela, stop für den Eislicht. Moi Pesmi. Resch na Pot? Che resch? Pozdravi. Križem zemlje našo deco. Še posebej obre Adamu in za našo goro, peco. Kjer je misel tiha, mračna, kjer ni v srcih zlate voje, kjer ni pesmic v drobnih grlih, kjer jih mamica ne poje. Kjer je senca tudi takrat, kadar žarek v hišo sega, kjer ni sonca v tihih kočkah, kjer je vsa mladost brez njega. Pesem moja, ti pobožaj, one kraje, one male, sonca našega in nesi, da se bodo očke vzgale in da bo plamenih svetlih vera, ki bodočnost gleda in da v solzah bo zapela naša misel in beseda. Pozdrav, ki sta nam ga pripravili Marjetka Luznik in Tanja Sterman. Tudi v imenu Čezmejnega kulturnega društva NIT zaželim en lep dober večer. Ladin večer. Ne bom pretirano modrovala, samo malo. Le toliko, da nakratko obrazložim, kako smo si zamislili, ker je malo drugače kot prejšnja leta. Letošnji Ladin večer je mali jubilej. Peti po vrsti, zato smo ga osnovali malce drugače. Še vedno je tema ljubezen. Lada je pač boginja poletja, lepote, ljubezni in mladosti in daleč od tega nismo ne mogli, ne hoteli iti. Le da tokrat ne bomo brali pesmi pesnic in pesnikov našega društva, temveč pesmi avtorjev, ki bi letos slavili ali slavijo obletnico na pet ali nič. Nabrali smo tuje in slovenske avtorje, in pripravili izbor pesmi na temo ljubezni. Razpolno zgodovino je od 750 let nazaj pa vse do danes. Najmlajša pesem je pesem našega gosta, Kobrovskega, ki ne le, da je najmlajši in edini prisotni od pesnikov, ki smo jih izbrali, ampak je živa in prisotna tudi njegova muza, punca Neža, kateri je posvetil knjigo Nežna poezija. Dobrodošla oba. Thank you.
tudi mi smo izdali, tako kot vsako leto, smo izdali knjižico, to ste vsi dobili. Tako kot vsako leto in bodo te pesmi, ki so v knjižici, bojo prvič zaživele z vami. Zato, ker smo jih napisali prav namensko za ta peti Ladin večer. Ljubiteljski pesniki in pesnice, člani društva in zunanji so bili povabljeni, da prav za ta večer napišejo eno pesem na skupno temo. Tako je, kadar ljubimo. Mogoče se vam zdijo iz kakšne pesmi poznane te besede. Jaz vem. To so navdihovala nas je Neža Maurer, ki letos slavi 85 let. Kako je, kadar ljubimo? To se sprašujemo v današnji večer. Ljubezen ne pozna oblike. Pokaže se na mnogo načinov. To je mati, ki poje otroku. Fant, ki objokuje izgubo partnerja ali poln sovraštvo preboleva konec razmerja. Ljubezen je lahko samo razmišljanje o tem, kaj ljubezen je. Ali o stvarih, ki jo delajo močnejšo. Ljubezen je smrt ali žalovanje. Je spolnost in pokora. Ljubezen je umešana v pogostitev jogistk našega društva in v teh slikah naših slikarjev. Ljubezen je nakupovanje, pijača, skrb, pica in tako dalje in tako dalje. Marjetka, kaj pravijo o ljubezni skladatelji, ki sta jih Stanjo izbrali za današnji večer? No, skladatelji so imeli v vseh časih, ko so skladali od začetka glasbene zgodovine pa vse do danes, zelo veliko povedati o ljubezni. Medve Stanjo prav zdaj v tem času pripravlja v recital v sklopu javnega sklada Republike Slovenije za kulturne dejavnosti 23. novembra v kinodvorani v Tolminu. Prav na temo ljubezni, nova koncert, na temo ljubezen skozi glasbo in smo pripravili prav izbor samospevov, ki tvorijo zgodbo o ljubezni s samimi besedili. Za ta večer sva izbrali en Furejo samospev, ko sva ga ravno kar zapeli. To je bolj kot ne depresivna, kako bi rekel, meditacija po ljubezni. Sanjarija o tem, kako vse umira, kako umirajo poljubi, umirajo pari, umira poletje. Namen samospeva je poudariti besedilo, je? Tako je, tako je. Kako se da si se ti pa odločila za tako zvrst? A se je tvoj glas najbolj ujel to ali ti osebno največ pomenijo besedila? Mi besedila kar veliko pomenijo in tudi se mi zdi, da je samospev ena taka oblika vokalne glasbe, kjer lahko človek pevec z glasom največ izrazi. Je bilo kot nalašč, se pravi, za tvoj glas. Tako je. Dva jih bomo še slišali? Ja, še ena jih boste slišali. Pripravljena imamo še dva samospeva, enega Rahmaninovega. Tukaj gre za domovinsko ljubezen, za ljubezen Gruziji, pač nek fant, ki živi verjetno daleč stran iz Gruzije, sanja o svojem domu in dekletu, ki ga tam čaka. Ter samospev še živečega skladatelja slovenskega Bojana Glavine. Tukaj pa boste slišali besedilo, pa sami precente. Gre za ljubezen o naravi. Odlično, zdaj med branjem poezije bomo kar pričakovali malo, ne tega. Gremo naprej z branjem poezije. To, kar jaz začela.